Z olimpijskih iger, športnica, če si jo videl, kje robi? Pa svoje bil sabo, ne? Ne, moja je bila polna tekem tam. Hipotetično govorim. Ja, hipotetično. Kjera ti je tako lušna? Včasih smo bili vsi nori na recimo poletne, če te gledamo, Brigita Bukovec smo si rekli takoj. Ja, mislim, tle od teh znanih, ko sem jo tako videl, ko sem jo poznal, rečemo Ana Ivanović, je bila... Tenis. Očvanje. Za pogledat, a ne? Za pogledat, če je kje za pogledat, je greh, če ne pogledaš, ne? To imaš prav, to imaš prav. Punco smel sabo, oziroma partner, ko smel sabo? Žena je prišla. Ja? En dan pretekmo. Koliko časa je bila pretekmo. Tako da je bila v bistvu vse skupaj 6 dni. Čaki, pol to pri kako to ne velja, kot recimo v drugih športih, ki prepovejo gigi-migi. Pravi, slabo. Ne, da se olimpijsko vas brez akreditacije ni smogo, tako da so se zavarovali, kar se tega tiče. Aha. Ja. Denis. Jana. In Deželak. Radio 1. Dobro jutro.